Spoštovane in spoštovani, pred predstavitvijo naslednjega zbora se mi zdi vredno in potrebno narediti še poseben uvod. Namreč, pred 40 leti, ko smo začeli s pevskimi revijami, zborom, ki delujejo kot društva, tedaj še na občini Kamnik, je bilo kar nekaj vprašanj, ali se revije morejo in smejo udeleževati tudi cerkveni pevski zbori. Dejstvo je namreč bilo, tako smo ugotavljali, da zasedbe društvenih pevskih zborov predstavlja več kot polovica pevk in pevcev, ki pojejo ali izhajajo iz cerkvenih pevskih zborov. Torej, cerkveno petje ni bilo tuje. Ampak bilo je kar nekaj polemik, takih in drugačnih vprašanj in tudi odgovorov in razlag, da cerkveni pevski zbori sodijo nekam drugam, ne na revijo, imajo tudi svoje revije pevskih zborov, torej cerkvenih pevskih zborov, še danes. In to ne samo odrasli, pač pa tudi otroški, mladinski in tako naprej. Ampak z leti je vendarle prišlo do preboja, namreč, če imajo tako imenovani civilni pevski zbori lahko sakralne skladbe v svojih repertoarjih, zakaj bi branili cerkvenemu pevskemu zboru, če pride tako s torej sakralnimi, nabožnimi skladbami, kot tudi s posvetnimi. In zgodilo se je, da je kmalu po smrti stranskega župnika Franceta Gačnika, ki pa je imel seveda v Stranjah svoj dober, dolgoletni zbor, že leta 1989 na naši reviji nastopil tudi tamkajšnji cerkveni pevski zbor in potem še leta 90 in 93. Po 40 letih, tokrat četrtič, na reviji odraslih pevskih zborov, občin Kamnik in Komenda, nastopa cerkveni mešani pevski zbor France Gačnik iz Stran. Ta zbor, poleg 70-letnega staža v župniji svetega Benedikta Stranje, praznuje 30-letnico poimenovanja po pokojnem stranskem župniku in tudi 30-letnico njegove smrti. Že predlani je počastitev Plečnikovega leta. V Plečnikovi cerkvi v Šiški v Ljubljani in po največji slovenski katedrali v Gornjem gradu, lani pa v namen 30. obletnice v Domžalah in Rekinjah izvajal miso Serafiko patra Hugolina Satnerja z druženimi zbori in solisti iz Glera iz Švice, pa zborom Limpar v Ravče, odmev iz Kamnika in ob spremljavi simfoničnega orkestra Domžale Kamnik pod taktirko zborovodje Dominika Krta. Za obletnico smrti v drugi polovici novembra, torej Gačnikove smrti v drugi polovici novembra, je k spominski maši povabil nekaj domačih in okoliških zborov in rodila se je še prva revija Gačnikovih pesmi in napevov. V Slovenski glasbeni arhiv Nuka so shranili 8 zvočnih kaset, 4 zgoščenke in 1 video zgoščenko. Na njih je shranjen skoraj ves železni repertoar stranskega cerkvenega zbora iz 70-letnega prepevanja na domačem koru, iz gostovanj po rodni Sloveniji, pa tudi zunaj njenih meja. Pogosto so bili slišani tudi na valovih Radija Slovenija, programu Ars, o prenosih maš in drugih spominskih slovesnosti. Za svojo dolgoletno pripadnost zboru so vsi pevke in pevci prejeli že častne Galusove diplome, zbor pa posebno priznanje Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in pa tudi posebno zahvalo občine Kamnik. Nocoj je torej četrtič na naši preditvi s skladbami France Gačnik, dodati je treba že po naročilu priredbi Dominika Krta, Ko v jutru zvezde ugašajo. Sledila bo anahronistična elegija veselja, ki jo je na besedilo Antona Medveda in Jelke Fortune Gantar uglasbil Dominik Krt in pa tretja skladba Anders Nyberg,
Hozana nkosi vezulu. Slavljen Bog na višavah, tudi po kamnih v puščavah. Ob spremljavi Dominika Krta na harmoniki in klavirju, Eve Leskovec in Emila Krta na klarinetu in Frenka Vengusta, sodobnika Beatlov in še dejavnega člana legendarnih kamniških kamniktitov, torej Frank Vengust na kongo bobnih tudi zraven, nastopa cerkveni mešani pevski zbor France Glačnik stranje pod vodstvom Dominika Krta. Yeah.
Osanna così pesolo.